V programu Radija Prlek pa danes ponovno pozdravljam Franca Škrjanca, on je vodja Moskvatura. Moskvatura, ki se je leto že tretjič podal na pot in se v teh dneh že odpravlja proti domu. Franc, pozdravljen. Ja, lepo pozdravljen. Sem poslušalcem iz zadnjih kilometrov Ukrajine. Pred nekaj smo prevozili, bom rekel, neverjetno Lepe Karpate, res Natalija, tako je že dolgo nisem videl. Čeprav sem imeli še probleme z navigacijo, z cestami, ki so katastrofalne. Dejansko civilizacija brez zamere, Ukrajincom pred zraven M6 povezave pomeni Garsa, Lvov, Rivne, Žitomir in Kijev, ne se levo, desno, tam pa je katastrofa, ampak pravim sami Karpati. Narava res krasna je in priporočam vsakemu, da se vse enkrat zapeljate. In da si tudi ogleda to naravo, te posebnosti Ukrajine. Sicer pa zdaj trenutno ste le nekaj kilometrov pred ukrajinsko-mađarsko mejo, če prav mislim. Ja, imamo še nekje 100 kilometrov do vseklih odločitev pred nekaj minutom, da moši čez čop, da bomo le ostali na te glavni povezavi. Verjetno bo malo večja gužva, ampak bomo šli reči na čop čakati, ker one ceste so res ne mogoče. Se nekaj ne bi posnetku, ne da žalim, pa dela neko antipropagando, ampak dejansko po normalnih M12 oznakah, kot so to pri njih, pa M10 cesta mednarodna se da pripelati z tankom ali pa z odličnim terencem. Mi smo se to prebijali 20 na uro, 5 na uro, stali, obvozili grabe, tak da je bilo katastrofalno. Res namušta ta Ukrajina je res da je velika, ne? Je ta už 600 km, je to kar nekaj kilometrov čez eno državo. To so prostranstva, pač, ki pravi mi ne dojamemo to v naši Evropski uniji, ker 1600 km, če ti potuješ po Evropi, boš videl vse evropske prestolnice, od prve do zadnje, od Madrida do Ren gore Berlina, da ne naštejemo ostale. Tu pa dejansko en Kijev, drugo pa nič ne. To so tako pripravljanca, da je res težko prevoziti. Hočem povedati, to ekipe smo se zdaj skompletirali na te zadnje postojanke, ker smo se včeraj razvozili, ampak je bila napaka, kar bom rekel, same navigacije, ker dejansko da so komodatorov te mali škazuči, da ne slovo da enostavno opilo. Bom morali najti en način za druga potovanja, pomeni dati več SDK se znotraj, da bo to lažje strnilo. Tako da gledam, nismo zdaj kompletni. Tri ekipe so že odšle proti meje, mi še tudi čakamo, da ta intervju končam, pa se tudi zasadimo proti Mađarski, tako da upam, da nam nekje v večernih urah jo prevozili, pa v Mađarski nekje prenočili, pa jutri te počasi normalno proti domu, brez nezgodi, brez vsega, res je, da prej ne prekličem neke stvari, ampak vozila neverjetno, Natalija, mislim, neverjetno služijo. Edina skrb, kaj je tankanje goriva, to je kar v Ukrajini malo problem, ker imajo pač specifične zadeve, kupiš lahko na kartico edino gorivo, ostalo na mesniške črpalke lahko kupiš za grivne, pomeni smo že dva dni brez kruha po domačem povejano, ker ne moreš kupiti menjavati, nimaš ki, ker to je, bom rekel, to so prostranstva. So apelati, da se v mesto zastopiš me ono, da ideš iskrat pa komata, pa je dejansko nemogoče, ker je to predaleč, tako da nekrat preživljam na te ukrajinske tisoče kilometrov bolj taborniško, znedljivim, bom rekel, z eno znedljivošo, ki pač mi Slovenci zmeraj imamo in upam, da bomo še te 200 km, koliko imamo 150 do meje, nekako naredili, tam verjetno bo lažje. Čeprav bo dražje, ampak bo se lahko prišel do kruha in potrebnih, ki človek rabi vsak dan. Tako, torej danes popovdne do ukrajinsko-mađarske meje, potem nekje nočitev in Mađarske vam ostane približno še 600 km. To boste prevozili jutri, kaj ne? Tako, absolutno. Mi se danes barikadiramo v on hotel v Školjcu, bomo šli malo z rute, ker je on hotel res po ceni. Se veš, kaj smo mi tudi nočili lansko leto, nekako vrstimo z njega, da bo en tako kariti. Bomo šli tam, bomo se prav dobro spočili, ker 600 km Mađarske prvo je zelo tečna za ta naša, bom rekel, počasna vozila. Veš, kak je že podobno vozilo, te ubija temi našimi ljudje, pa je to še bolj naporno, še bolj dalj časa, to se skup traje, nikoli ne moreš proziti enega kilometra, tako da se odpočinemo in da čili zdravi, seveda, da se vidimo
jutri. Tako, torej se jutri enkrat proti večeru oziroma v poznih popoldanskih urah vidimo v središču ob Dravi in se tudi uživo pozdravimo. Jaz upam se, da še enkrat povedem res kapo dol vsem ekipom, ker ta tura tretja je, ampak kak je priživela, mi smo danes imeli vsi stopili na Karpatih. Taka megla, kot pri nas jeseni oktobra in ko prideš ven, veš kak je to, ne, za onih plus 40, res te ekipe letos so dale neverjetne stvari skupaj in se zaslužijo, da nekdo, bom rekel, in drugo lepo besedo vohči. Tako. Franc, hvala za tale današnji pogovor, pa se torej jutri vidimo, če bo posreči, pa mogoče tudi celo slišimo, prav? Sem vesel domačega jezika, ker zdaj sem že začel mešati pa rusko, pa ukrajinsko, pa vse skupaj to nedi približno tu, tako da me prav lepo bo pripadati po domačem prleškem. Nadalje, apsolutno pripričan sem, da bomo jutri prišli do doma. Torej, še naprej iz Ukrajine. Srečno pot, še naprej in pozdravi vse ostale ekipe. Srečno. Ja, hvala, hvala na želje, srečno.